Морские дожели, Шескрипин, Доль, Имприкополь, Херсон, Виноград и Румени. Без сил дървим, напрей хитим, не уставим дикиці новени. Сайван съм млад, тренутък всак и прости рис уживам рад. Кос-кос баси се заподим, преплах пред хишами настане. Шест дол и хрип, спит дик и крик, се жука ми купие на ме. Чепа пред хитро убирам йо, миличник ме отред се кузаме. Се възпотим, сай се боим, да ще познишке не сгубим. Zdravo, drage dame, dragi gospodje, kaj moram prereč? Dragi gospodje in drage dame, no, kakorkoli že, ni pomembno. Pomembno je, da sem vas pozdravila. Vse vas, ki nas zdaj gledate, ne, našo oddajo. Lepo sončno vreme je danes. Včeraj je bil en tak prekrasen, čudovit sončen dan. Po dolgem času, a ne, do približno 30 stopinj. Takšno poletje, to zdaj čakamo. Jaz komi čakam, da bo takole, ne, tako vreme toplo. Ampak vremenoslovci šment pišev, kaj spet nekaj napovedujejo. In to že menj, da danes. Tako da dajmo izkoristiti tole dopoldne. Vsi tisti, ki ste že naredili jutranji sprehod, se naužili seveda svežega zraka. Zdaj le dobrodošli pred televizijske zaslone, v našo družbo, v družbo seveda lepe slovenske narodno-zabavne glasbe in pa, taram, danes imamo kar nekaj nagrad. Prejšnjo nedeljo, njente, nič nismo imeli, no danes pa bomo res podelili 4 čudovite nagrade. Vsi tisti, ki nas spremljate, pa želite dobiti kakšno lepo nagrado, a ne, dejte poklicati na številko, vam je že poznana, ne? Nič 90, 93, 61, 22, takole, ja? Številka, ki jo vsako nedeljo takole ponavljamo in jo nekateri že dobro veste. Danes podarimo, zopet se boste sladkali. Pa zdaj le, za kakšne prihajajoče se praznike, pa birme obhajila, to je zdaj le v teku, ne, kakor jaz vem.
še za kakšno birmo, obhajilo, prav pridejo torej sleščice, tortice, čokoladice in tako dalje. Tako da Brglezi danes podarjajo 3 darilne bone, bone v vrednosti torej 25 evrov, 1, 2 in 3. Danes torej podelimo 3 bone po 25 evrov in pa ena lepa nagrada. Zdaj v bistvu vem, da imamo organko manijo in da zelo, zelo veliko se zanimate za organka, ki ga bomo tudi danes podelili. Skaza torej podarja enega organka, ki ga lahko začnete kar takoj uporabljati. Ne? Tisti, ki ste ga tukaj v naši vdaji že dobili, veste, ko pokukate ne, v organka, da je tukaj notri že priložen tudi kilogramski posip, s katerim lahko začnete torej, ločevati organske odpadke na pravilen in pa na hiter način, takoj, dobra 2 meseca lahko torej uporabljate oziroma še morda tudi kakšen dan več, a ne, posip in danes podarjamo enega takega lepega, moja barva, zelena, siva, nekomu, ki nas bo seveda v nadaljevanju poklical. Dajmo se prebuditi, draga moja Slovenija, Gorenjska, Štajerska, Primorska, Notranjska. Gremo lahko na Goričko, Goričko, Piran, Koroška, Prekmurje, Maribor, tisti konec, dajmo se torej prebuditi in seveda dobro jutro, draga moja Slovenija. Številka torej nič 90 93 61 22, v nadaljevanju seveda ne še zaleklicati, potem po tem glasbenem spotu, dejte, vse veste, gremo na hitro, a ne, lističe že vam pripravljene, kot vsako nedeljo, odkot nas kličete, kdo nas kliče in pa hitro torej zapišemo številko. Ja, tlele imam pa seveda eno knjigo, moj dolg, ampak jaz sem se odločila, da jo bom podarila torej v naši zadnji oddaji. Ja, pa res, mim grede, danes je pred zadnja oddaja, ja, torej danes tretja, druga in potem srečno nasvidenje do torej septembra, ko bodo počitnice, nekateri ste odšli že torej na dopust, ja, jaz sem se pa odločila, da tole knjigo, a ne, Tanja Skaza, podarim torej v naši zadnji oddaji. Danes pa torej, kot sem rekla, 4 čudovite nagrade, boni v vrednosti, takole moram obrnati, 25 evrov. Hvala torej družini Brglez za tele čudovite nagradice, ki nas spremljajo že kar nekaj časa. Jaz moram povedati, da z Brglezi sodelujem že ohoho let, torej več kot 10 let, se dobro veste. Vsi tiste, ki se sladkate z njihovimi sloščicami, čudovito, a ne? In pa danes torej podelimo torej enega organka. Zdajle pa zopet malce glasbenega predaha. Podarjam naslednjo pesem, tak pravi nasloma, Ostanimo prijatelji. Sicer to stara pesem, ki so jo po svoje preoblekli člani ansambla Roberta Zupana. Včeraj smo se imeli s prijatelji zelo lepo, eno takšno mini srečanje z našo družbo na Venišah pri Slovengradcu, torej na Legnu. In zdajle jaz kar pozdravljam vse, ki smo bili včeraj tam, moje prijatelje, sosede, Venišnika, Marjana, Tončko, pa Pečolarjevo Bojano pozdravljam in pa Jožeta, Mulečevo, Ireno in pa Darka, pozdravljam tudi moje starše, kjer smo bili skupaj, tudi Roberta Zupana, mojega moža seveda, Tadeja, mojega sina, ki je včeraj po dolgem času na vse doma igra, ne, da ne bo pomote, zopet zaigral v taki imenitni družbi muzikantov, Luka je bil z nami, Polešak, dobrodošli seveda tudi na jezero, Slivniško jezero Ramna. Ja, takole, prijatelji. Vse zakaj pa imamo prijatelje? Zato, da se imamo fajn, da uživamo, da si tudi drug drugmu pomagamo v takšnih, bom rekla, turbulentnih trenutkih. Se veste, enkrat smo zgore, enkrat smo spodaj, tako da ja. Prijatelji ostanejo zavedno. Za prijatelje se je treba čas vzeti in res je tako. Dajmo se vzeti čas. Poklepetajmo z njimi, pa morda, lejte, če tudi samo za 10-15 minut, tako se seveda nahranimo drug drugega, si izmenjujemo, bom rekla, pozitivno energijo in tako seveda, ja, bo naše življenje bolj polno in fajn se imamo. Zelena čudovita pesem, vi pa ne pozabiti torej na številko nič 90 93 61 22, po tem glasbenem spotu, torej hitro, poklicati, greste v tole našo bolnico in ob koncu oddaje, torej žrebamo 4, ja, ki bo se danes dobili nagrado. Ostanimo prijatelji, prosim! Ranci so skrbejo,
svi. Ostanimo prijatelji, najbolje svih kod istih njih. Ko zbranje svi prijatelji, smo do noći prebivali. Ostanimo prijatelji, zajedajme ja, te zidana. Vidimo si, ko znače si, za naše dni. Kako lepo se objemata, ne? Jaz tudi zdajle vam dam en tak topo objem. Dajmo se čim več objemati, predajati drug drugmu in seveda se imeti radi, fajn je tako. Ostanimo prijatelji, ker tako čas hitro teče, nič ne reče, ne? In res lepo je imeti prijatelja v svoji družbi. Zdajle pa prijateljsko seveda vabim vse vas, draga moja družba, ki nas zdajle spremljate. Na številko 090-93-61-22, od tega trenutka zdaj le, lahko nas pokličete na hitro. Mislim, da imam da koga na zvezi, dober dan. Halo, halo. Marjan, hitro greva, Marjan, Velenje, Velenje, opala, opala, SG, super. Marjan, hitro številko. 0-4, ja. Ja. 769. Jo. 784. Super, Marjan, eno lepo sončno nedeljo vam želim. Hvala. Lepo se imejte, srečno, adijo, takole na hitro bomo zdaj šli, a ne? Vsi tisti, ki nas boste klicali, hitro. Evo, kam gremo zdaj? Nič 90, 93, 61, 22. Danes podarjamo 4 nagrade, juhuhu. In sicer, bom 25 evrov, 25 evrov, 25 evrov za seščice, torte, kruh, žemljice, pletenice, pletenke, whatever, ne, karkoli si lahko zberete torej v poslovalnicah Brglez. Mimo grede, Zagorje, Vransko, Petrovče, Šempeter, tam seveda lahko vse te zadeve dobite in se dogovorite torej z Brglezovimi. In pa danes podarjamo enega organka, ki bo romal domov in tisti, ki ga bo dobil, bo takoj na pravilen in na res enostaven način ločeval organske odpadke. Koga imamo zopet na zvezi? Dober dan! Kam, dan. Kam gremo zdaj? Kdo je z nami? Panika iz Velenja. Panika, hitro pišem v LN. Hitro številko, Fani. 070. Ja. 337. Ja. 385. 385. Fani, sva bili hitri, ne? 337-385. Tako, sva bile hitri, pravim. Ja. Lepo nedeljo, Fani, želim.
Fanja se je že poslovila. Ja, gremo naprej. Telefončki zvonijo, nič 93-91-62. Halo, halo. Počakala še bo malo. Kdo je v naši družbi? Aha, kar čakam na ja, ne? Ja, ja, super. Številka tora nič 93-91-62 in gremo zdaj kam. Dobar dan. Aha, nimam zdaj še nobenega na telefonski zvezi. O, kul, kul, kul. Ampak, jaz si ful želim, ne, da danes podelimo torej, te nagradice takole širom po Sloveniji. Ne vem, kot sem prej rekla, gremo malo. Zdaj smo bili v Velenju, pa smo bili na Štajerskem. Štajerska, Koroška, no, kakorkoli. Štajerska, ja, je prav, je Sloven Gradec. In ja, bom zelo vesela, če gremo malo tudi na Dolensko. Dolenci, dejte nas poklicati, ker vem, da nas gledate. Številka torej nič 93-91-62. Če imam koga na zvezi, ne še, no, dejte se opogumiti, torej danes čudovite nagrade in sicer še enkrat bom povedla, poslovalnica, torej Brglez, Zagorje, Vransko, Petrovče, Šempeter, 25 evrov, ja, in 25, in 25, in 25 evrov, super. Vsi tisti res, takole, ki vas povdaje, pokličem, res mi zahvaljujete za vse tele čudovite nagrade. Joj, Polonca, super ste, a veste, da sem prvič klical, pa prvič zadel, pa prvič zadela, pa nimam sreče nikoli, zdaj pa imam srečo. Tako da, lejte, danes z malo sreče lahko prijete res do lepe nagrade. Ni kar tako, a ne? Jaz se zahvaljujem Brglezovim res za tele čudovite nagrade in hvala lepa za sodelovanje. In pa danes torej še ena nagradica Bokashi Organko. Nekoga imamo na zvezi. Juhuhu! Kdo je z nami? Halo, halo? Ja, dober dan. Dober dan. Kdo je na drugi strani? Jaz Rogaška, kričem, dober dan. Od kdo? Z Rogaške. Rogaška, Rogaška, Slatina. Kdo je z nami? Kako vam je ime? Turnšek Ver. Kako? Se slišiva? Ne. Ne slišiva se, Rogaška Slatina. Rogaška Slatina, pokličte me nazaj. Tule bom dala listek. A se slišimo? Kdo je z nami? Halo, halo? Ja, telefončki, slišim, da zvonijo. Bomo pa zdajle dali en mal glasbe. Ja, da skupaj spostavimo vse te, bom rekla, zveze iz cele Slovenije, takole. Dajmo se zavrteti ob eni čudoviti skladbici, ki smo jo zdaj pripravili za naslednjo. Potem pa res številka nič 93-91-62. Muzika, prosim, fanta, dejmo. Me ima še sploh kaj rada, povej, je med nama le navada, bo še daj tako kot prej. Me ima še sploh kaj rada, ti je za me sploh še kaj. Ali pa je dež, ki pada, vziv ljubizni v svijaj. Šla je tista iskrica, ki tvojih je oči bila. Ko rekla si, da ljubiš me do neba. Kdaj bom čutil spit, da me želiš, da po počasi hrepeniš, da sama bi z menoj bila. Me imaš še sploh kaj rada, kaj, ali pa je dež, ki pada, vziv ljubizni v sijaj. Kje so tiste zvezdnate noči, brez panca polne nižnosti, ko čutil sem tako močno, moja si. Kdaj bo
postalo je rutina vse, i tisti čar izginil je, sva na trenutke tujca si. Me ima še sploh kaj rada, po pravici mi povej, je med nama le navada, bo še daj tako kot prej. Me ima še sploh kaj rada, ti je za me sploh še kaj. Ali pa je dež, ki pada, vzel ljubizni v sijaj. Me ima še sploh kaj rada, ti je za me sploh še kaj. Ali pa je dež, ki pada, ja, se veš, da te imam rada, absolutno te imam rada in tako je prav, ne? Malce še moram poštime tlele, drage moje dame, rade smo urejena, ne? Tlele jaz vmes mal, bo v redu, z levega desnega profila, jaz mislim, da smo. A sem v redu? Ja. Kdo je z nami? Ja, drugače, mislim, jaz sem prejšnji klicala, dober dan. Kako vam je ime? Berta. Berta, le, a sem v redu, Berta? Super, krasno, bo v redu. Daj, mate, jaz pa smiraj gledam, pa nikak da noter pridem, jaz sem zdaj tretjič klicala. Super. Pa nekaj, da bom trajala. Berta, hiter mi povejte številko. 070. In 070? 40. 440. Ne, 040. 040, naprej? 797. 797. 833. 833, super. Ja. Berta, eno lepo nedeljo v Rogaški. Rogaška je meni zelo lepa in moram povedati, da moji starši so takole polet pa kar doskrat, no, vračajo tja v tisto promenado, pa na kakšno tortico. Lepe spomine imamo na Rogaško. Lepo, ja. Prav, lepo, vse je Rogaška res lepa, samo jaz malo kdaj grem čez Rogaško, ko sem mir vkrog mimo celam. Res, no, ampak drugače pa povamo, a ne naše gledalke in pa gledalce v Rogaško. Ja, tako, lepo je Rogaško. Lepo se mejte, srečno, nasvidenje. Svidenje, hvala. Takole, gremo naprej, številka nič, 90, 93, 61, 22, dober dan. In seveda me zanima, zdaj smo bili torej v Rogaški, Velenje, Koroška, dober dan. Dober dan. Kdo je z nami? Fani iz Hrastnika. Fani, hitro pišem, Fani Hrastnik, hitro številko. 031. Ja. 838. Ja. 797. Pa to, jaz sem vas slišala zelo lepo, da bi tle za mene Fani sedela. Ja. Super, vredo. Lepo nedeljo. Enako, srečno. Fani je bila tako, da bi tule bila v moji družbi. Lepo zdrav, torej v Hrastnik. In gremo zdaj kam, dober dan. Halo, halo. Ja, halo. Kdo je z nami, dober dan? Ja, dober dan. Fanika tu. Fanika odkot? Ja, iz Celja. Celje, hitro številko, Fani. Ja, 035. 035. 453. Ja. Nič, 3-2. Sem zapisala, Fani, lepo nedeljo v Celjski kotlini. Ja, tudi vam lepo nedeljo, hvala. Čau, nasvidenje. Ja. Wow, gremo hitro svetlobno, hitro se naprej, dober dan. In kam gremo zdajle? Torej Celje, Velenje, dober dan. Številka nič, 90, 93, 61, 22. Halo, halo. Ah, telefončki zelo zvonijo. Hu, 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 dober dan. Dober dan, Maša iz Šmarja. Pišem Maša Šmarje, številka? 070. Ja. 87. Ja. 892. Pa super, Maša, lepo nedeljo. Adio. Adio, takole na hitro gremo, seveda, tako je tudi prav, ne zavlačujemo. In gremo naprej. Halo, halo. Kdo je v naši družbi? Zdaj bi želela kakšen moški glasek, a ne? Halo, halo. Helena. Helena odkot? Celje. Hitro, Helena, številko? 041. Ja. 972. Ja. 162. Pisala, Helena, lepo zdrav, Celje. Dobar dan.
Halo, halo. Kdo je z nami? Dobar dan. Številka torej nič 90, 93, 1 in 60, 22. Lepe nagrade danes podarjamo. 1, 2, 3, 4. 4 nagrade torej danes. In sicer, da še enkrat ponovim za vse tiste, ki ste zelo preklopili, ne? Bon v vrednosti 25 evrov, 25, pa še enkrat 25 evrov in sicer Brglezove poslovalnice za vse sladokušce, tisti, ki imate radi torte, tisti, ki imate radi kruh, vse tole vam seveda tukajle pride prav in lahko naročite torej za tale bon. In pa še eno nagrado, torej četrta nagrada, Bokashi organko, ki ga podarja podjetje Skaza. Če imamo koga na zvezi, bomo si seveda rekli dober dan in si segli v objem. Številka torej nič 90, 93, 61, 22, drugače pa si zavrtimo zdaj zopet glasbo, glasbeni spot, polka, valček, rock and roll, mislim, da ne bo, ker tega nisem dan zdala v izbor. Bo pa nekaj zelo zanimivega, bom pogledala, ne vem, fantje, dejte vi enter, play in gremo plesati. Jaz kar grem plesati. Prosim. Pa to zmiraj nas uči, a pri tem tako kislo se drži. Če pa vesel in pogumen si, boš mlado živel daleč od skrbi. Življenje je blazno resna stvar, kaže ti roge, nam pa to ni mar. Vsak naj živi, kakor ve in zna, to ga izuči, v tem je čar sveta. Saj včasih res morda neslani smo, ker ne vemo, kaj bi solijo, pa vendar naj nam ne zamirijo, če mačka v žaklju mi ne sprejmemo. Saj včasih res morda neslani smo, ker ne vemo, kaj bi solijo, pa vendar naj nam ne zamirijo, če mačka v žaklju mi ne sprejmemo. Smešni so, ko nam pravijo, saj življenje ni, kakor se vam zdi. Očala naj vsem nam kupijo, morda skozi nje svet pameten pospi. Življenje gre svojo večno pot, polno je laži, polno raznih zmod. Ker pa nekoč mladi so bili, pa nam govori, da sedaj smo mi. Saj včasih res morda neslani smo, ker ne vemo, kaj bi solijo, pa vendar naj nam ne zamirijo, če mačka v žaklju mi ne sprejmemo. Saj včasih res morda neslani smo, ker ne vemo, kaj bi solijo, pa vendar naj nam ne zamirijo, če mačka v žaklju mi ne sprejmemo. Dobrodošli v drevesnici Omurika z več kot 40-letno tradicijo pri vzgoji sadik.
Izkušnje drevesničarjev so združili v strokovno in skrbno vzgojo močnih in kakovostnih rastlin. Na površini 15 hektarjev vzgajajo široko paleto okrasnih, kot tudi gozdnih sadik v trdnih klimatskih pogojih, zato so primerne za nadaljnjo rast kjerkoli v Sloveniji. Večina sadik, ki jih prodajajo, so iz lastne vzgoje. V njihovem prodajnem centru se lahko sprehodite med zimzelenimi in cvetočimi rastlinami in izberete sadike, ki bodo dolga leta krasile vaš vrt in okolico. Ponujajo pestro paleto različnih sadik, ki jih vzgajajo sami in jim pravijo naše, slovensko. Med njimi lahko najdete cvetoče grmovnice, trajnice, plezavke, pokrovne rastline, vrtnice, rododendrone, azaleje, iglavce in listavce za živo mejo, sadike listavcev in iglavcev za pogozdovanje, sadike sadnega drevja, vse vzgojeno z ljubeznijo in veliko mero strokovnega znanja. Prav tako načrtujejo, urejujejo in vzdržujejo okolico zasebnih hiš, poslovnih stavb, javnih nasadov in parkov. Ureditveni načrt izdelajo na osnovi vaših želja in njihovega strokovnega znanja. V drevesnici Omarika vam svetujejo pri izbiri, sajenju in negi rastlin ne le za ureditev okrasnega dela vrta, ampak tudi za sadovnjake in večje parke. Veselijo se vašega obiska na Koroški cesti na Muti. Za vse prave vrtnarske nasvete pa jih lahko pokličete po telefonu ali pa pišete na njihov spletni naslov. Strokovnost in kvaliteta je njihovo vodilo. Drevesnica Omarika. Takole, draga družba, zdaj vas vabim v vse, torej poslovalnice, fotoanka, klik, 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 klik. Želimo imeti seveda lepe fotografije za take posebne dogodke. Zdaj le je čas porok, Marcel in seveda fotoanka poskrbite za nepozabne, torej fotografije, nepozabne, torej trenutke, ujete, pogledajte tele čudovite fotografije. Drage moje in moji, vsi tisti, ki se boste v prihodnjih torej dneh poročali, pa ne samo zdaj, v nadaljevanju, pa drugo leto, dejte si rezervirati fotoanka, odlične fotografije dela. Tudi jaz sem ga imela na svoji poroki in moram reči, sem bila zelo, zelo zadovoljna. Poslovna enota, kamor lahko greste in se seveda dogovorite, Slovengrad, Celnica ob Dravi, Radlje ob Dravi, Dravograd, www.fotoanka.si, pravi specialisti torej za vse poroke, vse za poroko. Zdaj le pa torej ne moremo brez frizurca, ne. Vse je takole povezano, poroke, slav, ja, abrahrami, razna praznovanja in čudovite frizurice, ki jih dela Polona, so prav tako, bom rekla, nepozabne, ujete tudi v objektiv morda fotoanke. Ne? No, tukaj le lahko na zaslonu vidite različne barne odtenke, me prav zanima, kakšen je letošnji trend teh barov, bom rekla, tudi pričeska, ne? Morda v nadaljevanju tudi Polona, ki se nam bo, upam, da pridružila v našem studiu, pa seveda iz prve roke povedala, kaj je letos trend. Morda siva, morda rdeča, pastelno rjava, ne vem, oranžna, ne vem, kako se temu reče, blanš, se ne vem. Jaz ga zdaj le imam prav gotovo, ker že nekaj časa nisem bila pri Poloni, tako da lejte, ta leživa, ki prav gotovo popestri tele poletne dni, torej frizerstvo Polona, moško striženje, žensko striženje, za otroke je tudi poskrbljeno, tako da pripeljite k Poloni v Šmartno, torej 121A, otročeke in seveda uredila jim bo pričesko takole. Zdaj le pa nove, sveže fotografije in seveda odlične specialitete Brglezovih, vse za dogodke, zaslavlja, tudi vsi tisti, ki se boste res poročali v prihajajočih se dneh, pa ne veste, kje naročiti torto, ker spremljam tele poročne, bom rekla, spletne portale in pa tudi preko Facebook strani, veliko sprašujete, kje naročiti čudovito torto, kje naročiti takšno in drugačno torto. Glejte, Brglezovi so pravi naslov. Poslovalnica, torej na Vranskem, tam imajo slaščičarno, pekarno, oziroma slišičarne zdaj v Šempetru, tam na Vranskem pa pekarna, odličen svež kruh, roglički, drugače pa torej Zagorje, Petrovče in pa Šempetr, kot sem rekla. Ne? Odlične tortice, seveda po vašem izboru, dragica to oblikuje skupaj z tistim, ki naroča, seveda. Torte čokoladne, z različnimi nadevi, velike, majhne, kakšne posebne oblike, okrogle, kvadratne,
rataste pravokotne. Odlično darilo je lahko tudi to. Morda ne veste, kaj podariti ne vem, tistemu, ki praznuje rojstni dan. Pa mu rečete, lej, prijatelj, jaz ti bom pa seveda uredil odlično torto, to bo moje darilo za tebe. In seveda vse te darilne bone lahko tudi dobite torej v Brglezovih poslovalnicah. Za vas pripravljajo pa, kot smo rekli, torej kruh, kekse, slaščice, torte vseh vrst oblik in seveda tudi za vse okuse. In pa novitete, ki jih Dragica pripravlja, napitki z čokolado, z pralineji, sveže, osvežilno poletno, bom rekla, paleto slaščic, ki jih lahko dobite vseh torej njihovih poslovalnicah. Jutranja kavica, okusna, mi se ustavljamo v Petrovčah, vabljeni torej tudi v Petrovče, na res jutranjo kavico, na rogljiček. Tukaj pa se vidite, ne, bom rekla, poletni pridih, poletnih tortic, okrašenih z sadjem. No, zraven pa tudi doda kakšno zelenjavo, kakšen zelenjavni napitek, seveda smetano, pine kolade, ki jih dobite torej v njihovih poslovalnicah. Tako da ja, prisrčno, pogledajte, kako čudovita torta, res. Ja, danes se ljudje izmišljujemo, bom rekla, namišljamo, ne? Ni da ni. In Dragica v Brglezovi slaščičarni vse to uredi. Tako bomo rekli, ne? Odlično, dobrodošli vse Brglezove torej poslovalnice. Tukaj pa tudi moje povabilo. Mi dve s Klaudijo sva res neizmerno veseli, da se tako odzovete, odzivate torej na najno petje. Hvala lepa vsem tistim, ki spremljate na najni Facebook strani. Pa tudi to, kar objavima, ne? Poroke, ja, nekaj so jih prestavili, a ne, zaradi tega virusa, ampak še vedno zelo, zelo veseli za vse tiste, kateri ste se pa odločili, da poroka torej bo, zdaj le se veste, gre s polno paro naprej, tako da se že veseliva novega srečanja. Danes, ja, mimo grede, od Jadrava najno presenečenje, torej 60-letnica tukaj le v bližini. Vse te utrinke bova podelili, ne, če bodo seveda tudi zdaj dovolili vsi tistih, takole, ki se z nama slikajo, da objaviva. Ja, dobrodošli, torej vsi tisti, ki želite presenetiti svoje prijatelje, svojo staro mamo, svojega detka, svoje starše, ne vem, za Abrahama, 60-letnice, potem je vmes mama seveda tudi še kakšno več 80-90-letnico. Zdaj se pripravljava tudi za en dogodek in sicer za jubilej upokojencev, upokojenskega društva, tukaj v bližini, tako da ja, in pa poroka, neizmerno se veseliva zdajle prihajajoče se poroke, v Dravogradu, grad Bukovje, odlična zadeva, tako da morda Korošci, če ne zdajle gledate, če ne spremljate, dobrodošli v tisti okoliš, lepa, lepa energija, lep grad. In seveda, ja, s Klaudijo se potrudva za nepozaben dogodek, tako na civilnem obredu, kot pa tudi v cerkvi z torej petjem, nabor pesmi, ki jih pošljava seveda po mailu. Vsi tisti, ki želite prideti do naju za kakršnokoli presenečenje ali pa za poroke na Facebook strani, številke tudi in pa seveda kontakt mene, Klaudije in pa na mail. Vse preko maila, tam seveda dava tudi nabor pesmi. Je pa vmes zdajle za en tak veliki, čestitljivi rojstni dan, tudi kakšna želja vmes za babico, tako da absolutno se potrudiva in dodava nekaj iz te palete. polonca.klaudija@gmail.com pa je seveda najna gmail stran in se že veseliva, da bova z vami. Nič 90-93-61-22, zdaj smo pa ponovno skupaj in vsi tisti, ki ste nas želeli prej poklicati, dejte nas poklicati. Danes torej lepi nagradi, tamle sem ga pustila. Pokaži organko. Ne, jaz bom šla po njega, pa tudi, če bo zdaj prazno tlele. Jaz tule grem po našega organka, taram, sem že nazaj, tega danes podarjamo, takole. In pa torej bone v vrednosti 25,03 €. Nekoga imamo na zvezi, dober dan. Halo, halo. Dober dan. Dober dan, kdo je z nami? Matic iz Šmarja. Matic iz Šmarja? Ja. Šmara je, evo, Matic, hitro številko. 070. Ja. 60, 88, 62. Sem zapisala, lepo nedeljo, želim srečno.
Nasvidenje. In torej Šmarje, lep pozdrav. Tudi v Šmarjah ja bo ena poroka, tako da s Klavdijo kak malo šibava tudi tja. Se že veseliva. Nič 90, 93, 61, 22. Kam potujemo zdaj? Torej danes podarjamo 4 lepe nagrade. Jaz se bom zdaj malo tele prepustila, tele naši klopci. Občudujem lepo vreme danes, dopoldan bo še čudovito vreme. In vsi tisti, ki zdaj kuhate, ne? Jaz upam, da boste dobro skuhali, da se ne bo kaj prismodil. Ker ponovate ženske mi pravijo, ne? Joj, pa gledamo tvojo oddajo, pa vmes se mi kje zasmodi, pa ti šmenta, ne? Tako, oči je treba metati in levo in desno. Imamo zdaj nekoga na zvezi, dober dan. Halo, halo. Lepo zdraž dola pri Hrastniku. Dol pri Hrastniku, kdo je z nami? Marija. Marija, lep dan vam ja. Želim. Marija, hitro številko. Ni 70, ja. 330, uh-huh. 712. Sem zapisala, Marija, kuhate. Ja, seveda. Pripravljate kosilo, povejte, ja. Kaj bo dobrega. Ja, juha bo. Novega krompirja, mal mesa. Super. Povejte, ja, Marija, si sami predelati krompirček, solatko? Super, odlično. Lepo ja. Se imejte, Marija, lepo zdrav, lepo nedeljo, srečno. Takole, misli, če imam pripravljene, torej 4 nagrade, Bokaše organko in pa, ja, kar bom rekla, bogate nagrade, 3 darilne bone Brglezove v vrednosti 25, 25 in pa 25 evrov. Takole, bili smo dol pri Hrastniku, kar nekaj klicev že imamo. Nekoga imamo pa zopet na zvezi. Dobar dan. Halo, halo. Halo? Lep pozdrav, kdo je z nami? Halo, Polonca. Ja, lep pozdrav, kdo je z nami? Jaz pa Tonček iz Celja. Tonček, pišem Tonček Celje. Hitro mi, Tonček, zaupaj tvojo številko. Številko 031. Ja. 616. Ja. 703. Super, Tonček, ste naš zvesti gledalec. Nas spremljate takole ob nedeljo. Ja, vas prav lepo pozdravim. Lepo, lepo. Ja. Me pa veseli, da vas razveseljujemo takole z lepo slovensko glasbo, ne? Ja, v redu, ok, ja. Ciao, adio. Adio. In gremo naprej, številka nič 90, 93, 61, 22. Pa kaj, se moram spet ponavljati, je vsi tisti, ki ste nas takole zele pržgali, 3 nagrade, Brglezove in pa organko, evo, tlele imam. Dobar dan. Dobar dan, Štefka pri telefonu iz Liboj. Pišem, Štefka, hitro številko. 031 539 839. Pa super, Štefka, sedite, številka oziroma oceno 5 vam dam zdajle, res ste se povedla. Hvala, lep dan, še naprej. Čau, adio, Štefka, adio. Tole je bilo pa zdajle v nulo, kar takole dejte tudi vsi. Hitro mi številko povejte, pa gremo naprej, a ne? Jaz pa tudi jo zdajle povem. Še enkrat, nič 90, 93, 61, 22. In kam gremo zdaj? Dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Vlado iz Braslač. Pišem Vlado, hitro številko. 03. Ja. 5709. Ja. 239. Super, hvala lepa za klic, Vlado. Takole se dela, ne? Na hitro. In gremo zdaj kam? Nič 90, 93, 61, 22, potem si pa privoščimo malce glasbenega predaha, potem telefončke odložiti, po glasbenem spotu pa zopet poklica. Dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Damjana. Marjana. Da, Damjana. Damjana odkot? Ja, iz Štor. Damjana, Štore, hitro Damjana, številko. 070. Ja. 481. Mhm. 886. 886. Damjana, lepo nedeljo. Ja, enako. Srečno, lepo se imejte, super. No, zdaj bomo se zavrteli glasbeni spot. Ena zadeva je, morda, če imate tremo, pa da vas je strah poklicati, pa ne vem kako in kaj, ne? Pa nobene treme ni treba imeti. Mi to hitro tle lepo štimamo, tudi goste, ki pridejo sama, ne? Pa tisti, ki še nikoli niso bili v studiju. Polonca, tremo imam, jaz ne vem, kaj govoriti, ne morem, ne vem, kaj me bo sprašvala. Jaz nekaj, lejte, ne vem, počutite se tako, kot da bi bili par men doma na kavici, v dnevni sobi in čakamo. Sej, fajn je govorita, ne? Tudi jaz imam veliko krat tremo, pa res imam. Pred kakšnim gostom, ki je morda, koga ne poznam čist dober, pa tudi, če jaz kam grem. A še spremamo tale klic?
Ni ga, ok. In potem imam tremo, ne? Ja, ful imam tremo. In tudi zatupim po domače rečeno, takrat, ko bi najbolj mogla biti ok, odpovem. Ampak tako pač smo naštelene, ne? Tak pač je. Zdaj le malce glasbe. Gremo. Zavrtimo se, no, super. Takole jež, spet malo surfam, ampak takole vmes malo gledam, kaj se kaj dogaja. Tale portal je zelo zanimiv, ne, za vse tiste, ki se boste poročili poroka 2020-2021. Dajte se prijaviti tle gore. Ne. Veliko zanimivosti lahko vidite, pokukate, kaj vse ljudje kaj iščejo za poroko. Ni, da ni. Jaz sploh nisem bila toliko zahtevna. Jaz sem se želela poročiti na eno sredo, sred tedna. Sem rekla, lej, priča in to je to, ampak potem moja priča, ne, moja Klaudija mi to, lej, je rekla, ne, dej se prosim poročiti tako, kot je treba. Kiklica in tako dalje. In hvala, Klaudija, da sem potem tudi prepričala v to. Dobar dan, kam gremo zdaj? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, kdo je z nami? Ne slišim. Dobar dan. Ja, kdo je z nami? Olga iz Velenja. Olga, pišem Velenje. Hitro, Olga, Olga številko. 041. Ja. 686. Mhm. 041. Ja, sem zapisala. 686. 6499. Super, Olga, ste danes prvič v naši družbi. Ja, pa težko sem vas dobila. Res, lepo, ampak dober, super. Zdaj so pa na vezi in dodajam vaš glas tlele noter v našo bolnico. Pa držim pesti za nagrado. Redo, hvala.
Srečno, Olga, lepo zdrav torej v Velenje. Številka, taram, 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 tlele spodih je, evo, nič 90, 93, 61, 22, ja, na hitro in danes torej 4 čudovite lepe nagrade. Dober dan. Halo, dobar halo. Dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Dragica iz Luč. Pišem, o, tudi v Lučah nas gledate, lepo. Ja. Dragica, hitro številko. Nič 41. Ja. 820, 467. 467, dragica, sem to zapisala kot pribito lepo. Lepo se imejte, lepo nedeljo. Tako, dragica se je že poslovila in kam gremo? S-E-D-A-J. Številka je izpisana na zaslonu, tako da super. In spot bomo zelo zavrteli, apsolutno bomo tudi zelo malo zaplesali, ne? Zato vsi tisti, ki nas zelo kličete, čas je za spot, čas je za pesem, jaz podarjam res en tak čudovit utrinek, zdaj, če bomo poslušali en utrinek iz gradu Laško, drugače pa eno polko ali pa en valček. A boste zaplesali zelo z mano? Pa gremo. Jože, Marjan, Franci, šibimo, gremo. Že minila so leta, ko sem stal za teboj. Tvoji lasi, tvoje telo, kot sončno nebo. Kar naenkrat sva gledala si, iz oči v oči. Vedela sva oba že tedaj, da ljubezen žari. Poglej to zvezdo na nebu, ki žari. Spominja na te in na najnesrečne dni. In če kdaj zvezdica ta ugasnila bo, prav srce si želi, da videlo bi tvoje oči, zdaj si moja, kot sem si želil in zatem prebenil. Vedno te bom jaz v srcu imel, dokler bom živil. Poglej to zvezdo na nebu, ki žari. Spominja na te srečne dni. In če kdaj zvezdica ta ugasnila bo, ljubezni več ne bo. Po tepuhi, kaj to pojete? Seveda mora biti ljubezen. Ja, pa vmes pa tudi kaj pride, a ne? Najni dnevi je bila tale pesem in seveda skupina Po tepuhi. Modrijani, Kvintet Dori, Veseli Begunčani, Po tepuhi, Igor in Zlati zvoki, Pruhovčani, Gorenski kvintet, Jani Pirš, Petka,
čudoviti ansambli oziroma skupine. In pa seveda ansambl Roberta Zupana, Avseniki, en tak pester na nedeljski izbor, ne, za danes. Nekoga imamo na zvezi, dober dan. Halo, halo. Danes torej podarjamo tri oziroma štiri nagrade, joj, Polonca, nehaj, ne. Štiri nagrade, bone, torej v vrednosti 25 evrov imamo tri in pa Bokaša organka, ki ga imamo tlele. Številka torej nič 90, 93, 61, 22. Vsi tisti, ki zdaj nas spremljate, gledate, dejte poklicati na to številko. Na hitro, ne, gremo vsi tisti, ki ste še tle not. Hvala lepa. Pa tudi hiter smo z vami opravljali, ne, morate povedati, ne. Bote čisti iskreni, da res na hiter in ne dolgovezimo in ne tvezimo tlele. Zberemo torej klice in se veselim, ko takole podarjamo lepe nagrade. Na koga imamo na zvezi? Dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Jože, tu. Jože, odkot? Odkot. Šmartno. O, Jože, lepo zdrav, Šmartno. Kako ste? V redu? Ja, v redu. Super. Jože, kar hitro številko. 040. Ja. 268. Pa ja. Tako. Naprej? 161. Jože, hvala ja. Za paradajz, hvala za vse vaše dobrote, pa da se še kaj srečamo, pa vidimo, a ne? Aha, aha. A ja, a bom že prišel lahko ubirati ga? Manjše počakajte, Jože, manjše. Ja, bom, ja. Če imate pa vi že kakšnega zrelega, mi ga pa z veseljem lahko prinesete, da zaprobat. Ja. Takole. Bom, ja, bom, ja. Lepo nedeljo, Jože, lepo se imejte. Srečno. Tudi, tebi tudi, lepo zdravo, adijo. Nasvidenje, takole, Jože Šmartnega. Jože je dobil že seveda nagradico bon v vrednosti torej 25 evrov in sem jo odnesla tja k njemu domov. Gospa žena je bila zelo prijazna in tudi gospod Jože, dala sta mi sadike, sadike paradajza, neke posebne sorte, ki jih imam seveda za jaz v takole glinenem loncu, pa že čakamo na prve seveda plodove. Pa morda pokažemo, a ne? Ja, všeč mi je takole, ko grem tudi do takih, ki dobite nagrade, ki je blizu, a ne? In potem malce počvekamo in se imamo fajn. Ja, številka nič 90, 93, 61, 22. Torej, štiri nagrade, lepe nagrade danes podarjamo. Še dobre pol urce do konca, dajmo se pogumiti, poklicati. Z malo, ne? Malo sreče, pa pridete danes res do čudovitih nagrad. Kot sem rekla, torej boni v vrednosti 25 evrov in pa Bokaša organko. Opala, skoraj sem padla v lukno tlele. Nekoga imamo na zvezi, dobar dan. Ja. Halo, kdo je z nami? Ja, Rudi Šmartno Paki. Rudi, pa danes mi je všeč, kot takole fantje kličete. Ful fajn, ja. Rudi. A ne, Polonca. Jo, Šmartno op Paki. Rudi, hitr številko, pa ne številko nog. Ne, nič 4, 1, ja. 5, 9, ja. 102. 102, super, Rudi, Rudi zapisano. Kaj bi, ja, kaj bi imeli? Ja. Rudi, Rudi, sem na hiter. Ja. Če bi dobil nagrado, kaj bi rajši imeli? Organka ali pa bon? Kako? Kaj bi imeli rajši, organka ali darilni bon v vrednosti 25 evrov? Darilni bon. Ja, super, v redu, ampak držimo tako. Pesti, v redu, lepo se imejte. Ja, ja. Hvala, čau, ja, Rudi. Lep dan, ja. Lep dan, lepo nedeljo tudi vam. Številka nič 90, 93, 61, 22. In, ja, kaj še manj kaj zapovedati? Pa reče, je kaj ti govorila eno uro pa pol. Pa se je tem ogromno. Mislim, jaz lahko včasih kot zobotrebcu govorim pol ure, če treba. Nekoga imamo z zvezi, dobar dan. Halo, halo? Ja. Živjo, lepo zdrav, zdaj ste se pa možje opogumili. Kdo je z nami? Z nami je pa Karel. Ferdo? Karel. Ernes. Piš. Karel. Kaj? Janez, Janez, Kranjski Janez. Kni Janez, odkot nas kličete? Karel iz Nove Cerkve. Nova Cerkve. Hitro številko. Številka je pa 070. Ja. 558813. Pišem 558813. Sem zapisala lepo nedeljo v Novo Cerkev. Ja. Tako, srečno nasvidenje in gremo naprej, ker fajn takole razločno povete, ne, tele številke, da tudi prave številke napišem. Ja. Si predstavljate, da dobivaš sosed nagrado. Nekoga imamo za zvezi, dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Vinko Žalca. Vinko, pa super, zdaj ste se pa možel pogumili. Vinko Žalec, hitro številko.
080. Ja. Ne, pardon. 070. 884922. Sma zdaj pravo dala, Jan, Vinko. Ja, 070884922. Super. Lepo nedeljo, Žalec. Srečno. Ja, se pa res. Ej. Ful je včasih težko, ne? Si, jaz svojo številko, ne vem, k sebe ne kličem. Ne vem, koliko imam. Nič trena. Vsej ne vem. O, ne vem svoje številke. Grozno, grozota. Nekoga imamo na zvezi, dober dan. Halo, halo? Ki upam, da ve svojo številko pravo. Halo, nekoga imamo na zvezi, dober dan. Dober dan. Dober dan, se slišimo, kdo je z nami? To je pa iz Legna, Franc. O, Franc, lep pozdrav, sosed, Legenčan. Ja, lepo, kaj nas gledate pa spremljate. Franc, hitro številko. 02. Ja. 58. Mhm. 8853. Mhm. A sva konc? Pa 036. Čak malo, zdaj sem napisal enih 100 številk. Franc, gremo še enkrat. 02. Naprej. 88. 53. Ja. 0,56. Sem zapisala, Franc. Držim pesti za mojega soseda Legenčana. Super. Lepo udarjo, Matja, res. Čao, lepo se imajte, srečno, adijo. O, kako fajn, da te tudi sosedje pokličejo, pa da te spodbujajo, pa da ste so z nami, pa da spremljajo našo oddajo. Zdaj le si bomo naredili malce glasbenega. Še imamo koga na zvezi? Imamo. Ok. Dobar dan. Dobar dan, živjo, lepo zdrav. Kdo je z nami? Andrej iz Radeč. Andrej, odkot iz? Radeče. Radeče, lepo zdrav in hitro, Andrej, številko. 031. Ja. 425. Uh-huh. 631. 631, Andrej, kaj boste dela danes? Kosilo pa počivati. Kosilo, pojez pa spati malo, ne? Lepo pa. Tako, ja, nedelja je res za počitek, super. Andrej, lepo nedeljo. Fajn bodite, enako, adijo. Tudi vi bodite fajn. Zdaj le malce glasme, pa gdemo takole malce tistega, bom rekla, poročnega pridiha. Res še enkrat, tole vsi tisti, ki se boste poročali, Polonca Klaudija z veseljem, pride v odpet. Zdaj le en majhno utrinek, ne, pripravlja vas seveda že naslednjo poslastico, da ste lahko pogledali na Facebook strani in pa tudi takole vodaj. Bom z veseljem pokazala, zakaj pa ne. En utrinek iz grada, torej iz Laškega, kjer smo se imeli prejšnjo soboto zelo že lepo. Danes pa že šibava naprej na presenečenje. Nisem takega še spoznala, da bi oddala mu srce. Pa kar naprej izbiram, z vsakim malo šmiram. Mo sosed Lojzi ima pa brat Franca, je kovboj Joe z Amerike. Oh, yeah! Hej, ti si prima punca, na tebi vse se gunca. Najrajši bi na ranč te odpeljal med moje lepe kravice.
se, takoj te bom oženil in srček te zaklenil. V Ameriki boš my lovely lady, ta prava cowboy deklica. Jiha! Tale cowboy Joe je zmišal deklico, preštejmo mu sa rebra in kosti. Potlej pa še šrango plačal bo drago, svi deklit pač pri nas po cini ni. Ko zaljubiš se, ni mej in ne pregrad, ko strela z jasnega udarite. Važno ni, če si starejši ali mlad, en pogled in srci ujame se. Dobil najlepšo ženko, saj taka rožice na tem svetu, samo Sloveniji cveto. Tale cowboy Joe je zmešal deklico, preštejmo mu sa rebra in kosti. Potlej pa še šrango plačal bo drago, svi deklič pač pri nas po ceni ni. Ko zaljubiš se, ni mej in ne pregrad, ko strela z jasnega udarite. Važno ni, če si starejši ali mlad, en pogled in srce ujame se. Ga je vrgla in to so kar not pustili. Ne. Ta konec, ja, je prav smešen. Je, to ni bil zrežiran, ampak je naključno, ne, Mike padel tam in so potem pustili tale posnetek kar noter. Prav, fajn se zabavate, odlično. Torej z nami Igor in Zlati zvoki, številka pa še vedno nič 93-61-22. Za vse tiste, ki bi radi danes dobili lepe nagrade, hvala po vsem, ki ste danes že klicali. Ne smelo ben ven pariti. Ogromno vas je danes klicali, številka torej nič 90-93-61-22. Še vedno aktualna, dobrih 15 minutk in podelimo torej danes tri čudovite nagrade. Taram. En darilni bon, dva, tri, torej Brgles. Vrednosti 25 evrov, ki jih lahko izkoristite, kadarkoli, tlele na bono vse tudi piše, Zagorje, Vransko, Petrovče, Šempeter, ja, poslovalnice torej. Jaz sem kar zelo velik prestaž, torej Brglezovih slaščic. Hvala, dragica, tudi za včerajšnje torej slaščice, ki so bile zelo dobre in vedno prav pridejo za kakšno slavje, torej tortice, pralinejčki, kruh, ja. Številka torej nič 90-93-61-22 in pa danes torej podarjamo tale kompostnik za hitro, enostavno, kuku, sem tlele, ja, hitro, enostavno ločevanje organskih odpadkov. Jaz moram povedati, da sem včeraj enega podelila tudi moji prijateljici Ireni. Irena ga bo zelo z velikim veseljem uporabljala, ker me je skozi spraševala, kako to gre. Uporabljala je posip za kompostnik, namreč to so minerali, ki jih lahko seveda tudi eno pešico mečete, date torej na vaš kompost in vam bo kompost veliko bolj hitreje torej delal. Da koga imamo na zvezi? Dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Alojz. Alojz, odkot? Z Muta. Muta, lepo zdrav na Muto. Alojz, hitro številko. Alojz, odkot?
0,70. Ja. 724, 780. Alojz, lepo zdrav in pa seveda vsem, ki so zdaj le z vami. Srečno. Nasvidenje. Na Muti smo bili. Fajn. Muta, Velenje, Celje. A se bo kakšen Šentjurčan tudi kaj oglasil? Dejmo. Šentjur. Pa Celje, Celjanari so že klicala, ne? Številka je torej 090-93-61-22 je torej številka, tako da še samo bolj videla, ne? Številka, nekaj telefonskih klicev bomo še sprejeli in pa, ko sem rekla, res čudovite nagrade, dejmo, še mal bodte z nami, ne? Se vem, da že imate kosilo, pa da bi že radi kosilali. Ja, kdaj pa imate? Ob 12? Nimamo obenih. Jaz grem zdaj k moji mamici, obenih na kosilo. Vete, to je ritual nedeljski. Ne? Pridemo sem na oddajo, postavimo, pospravimo, naredimo eno tako fajno oddajo z vami in potem grem na kosilo obenih. Obenih smo na kosilu. Dobar dan, nekoga imamo na zvezi. Dobar dan, Andreja. Andreja, odkot? Laško. Andreja, hitro številko. 0, 41, 46, 4, 5, 2, 7. Andreja, zapisano. Lepo nedeljo. Enako. Srečno. Ja, in tako je, ne? En tak ustaljen urnik imamo ob nedeljah. Pa fajn je. Koliko je pa to fajn, če ti nekdo skuha, ne? Da ni treba hiteti doma, ponovatka pridemo v službe, potem na hiter nekaj spocamo skupaj, ne? Pa je že ura 4. Je pa fajn, ker si časih malo naprej naredimo, ne? Ampak je treba zvečer skuhati. Nekoga imamo na zvezi. Dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Drago. Drago odkot? Celja. Celje. Hitro, Drago, številko? 031. Ja. 490. 647. Sem zapisala. Super, Drago. Tudi vam eno lepo nedeljo želim. Hvala. Ćao, srečno. Ćao. Ja, pri kosilu smo bili, ne? Koliko je fajn, da se sam usede človek. Nekoga imamo zopet na zvezi. Halo, halo. Aha, smo skupaj. Številka nič 90-93-61-22. Še nekaj telefonskih klicev bomo sprejeli. Super, se imamo danes. Če pa ne, pa zdaj zavrtimo se zopet naslednji glasbeni spot. Mislim, da bodo, ja, veseli, enega še sprejmemo pred naslednjim spotom, ki tudi govori o prijateljih. Dobar dan. Dobar dan. Lepo zdrav. En tak lep prijazen glas nas je zdaj lepo klical. Kdo je z nami? Ana Pasar iz Celja. Iz Celja. Lepo zdrav. Ana, kar številko? Ja, 784, nič 40. Ja. 784. Ja. 860. Ana, eno krasno nedeljo vam želim. Ja, hvala lepa, ker bom jaz imela malo praznovanje, kar ta mesec okroglo in bom srečna, če bom kaj dobila. Ana, lejte, jaz si bom tlele vse nekaj označila, rojstni dan okrogla, lejte, pa puste se presenetiti, lejte, ne vem, mogoče pa, v redu? Ana, vse dobro vam želim, pa lepo preznujte, pa na mnoga leta še naprej, pa zdrava bote, a ne? Slišim. Ja, pravim, zdrava bodite, lepo potem preznujte in vse dobro vam želim. Hvala enako, hvala vam. Srečna, Ana, lepo se imejte, nasvidenje. Evo, Ana bo preznovala okroglo obletnico, kaj kmalo. Zelo lepo, a ne? Ja, gremo naprej. Če bomo še uspeli takole priklicati en telefonski klic pred naslednjo skladbico, super, številka torej nič 90-93-61-22, bo enkratno, kajte dodali vas bomo v tole bovlico in z malo, vedete, tako, z malo sreče boste danes dobili lepe nagrade, a ne? Halo, torej zdaj le kličemo enega pred oglasi in pa pred glasbenim spotom, dober dan. Dober dan. Kdo je z nami? Tukaj Ljube Ivanka iz Šentjurja. O, Šentjurčanka. Daj, kaj pa kjer. Ivanka, se slišiva? Ja. Ivanka, kako ste danes? Ja, super. Vsa dan sem fajn. No, to je fajn slišati, Ivanka. Tako. Ivanka, dejte mi hitro zaupati vašo številko. 031. Ja.
343. Ja. 380. Super, 380 in mava in drživa pesti. Ja, hvala. Ivanka, lepo nedeljo tudi vam. Enako, adio. Adio. Zdaj se bom pa jaz malo spočila, fantje, takole se uležem na tole našo klopco. Evo, super in se posončim pod temi reflektori, ki so kar močni, ne? Kot eno tako popoldansko in opoldansko sonce tlele. Človek bi se mogel skoraj sleči, tako vroče je tle. In si bomo prevoščili malce glasbe ali pa preoglase, kakorkoli pa smo potem zopet v skupni družbi. Se vidimo. Dobrodošli v drevesnici Omorika z več kot 40-letno tradicijo pri vzgoji sadik. Izkušnje drevesničarjev so združili v strokovno in skrbno vzgojo močnih in kakovostnih rastlin. Na površini 15 hektarjev vzgajajo široko paleto okrasnih kot tudi gozdnih sadik v trdnih klimatskih pogojih, zato so primerne za nadaljnjo rast kjerkoli v Sloveniji. Večina sadik, ki jih prodajajo, so iz lastne vzgoje. V njihovem prodajnem centru se lahko sprehodite med zimzelenimi in cvetočimi rastlinami in izberete sadike, ki bodo dolga leta krasile vaš vrt in okolico. Ponujajo pestro paleto različnih sadik, ki jih vzgajajo sami in jim pravijo naše, slovensko. Med njimi lahko najdete cvetoče grmovnice, trajnice, plezavke, pokrovne rastline, vrtnice, rododendrone, azaleje, iglavce in listavce za živo mejo, sadike listavcev in iglavcev za pogozdovanje, sadike sadnega drevja, vse vzgojeno z ljubeznijo in veliko mero strokovnega znanja. Prav tako načrtujejo, urejujejo in vzdržujejo okolico zasebnih hiš, poslovnih stavb, javnih nasadov in parkov. Ureditveni načrt izdelajo na osnovi vaših želja in njihovega strokovnega znanja. V drevesnici Omorika vam svetujejo pri izbiri, sajenju in negi rastlin ne le za ureditev okrasnega dela vrta, ampak tudi za sadovnjake in večje parke. Veselijo se vašega obiska na Koroški cesti na Muti. Za vse prave vrtnarske nasvete pa jih lahko pokličete po telefonu ali pa pišete na njihov spletni naslov. Strokovnost in kvaliteta je njihovo vodilo. Drevesnica Omorika. Zdaj pa zopet torej vas pozivam, da obiščete torej ne samo spletno stran www.fotoanka.si, ampak da tudi fizično ne, obiščete poslovalnice Fotoanke, in sicer v Slovengradcu imamo eno lepo poslovalnico, kjer se hodimo slikat. Včasih tudi kar mim grede s svojimi prijatelja, ne, Marcel. Selica ob Dravi, Radlje ob Dravi in pa v Dravogradu imajo poslovalnico. Fotoanka je seveda specialist za poroke, vse za poroke, torej poročne fotografije vam je zdaj res čudovite. Fotoknjige, ki so zdaj pravi in pravi bum, Marcel jih takole dela po tekočem traku, ker te slike res ostanejo, ne? Pa imaš kaj za v roke vzeti in seveda tudi pokazati fotografije. Poročni video posnetki, torej snemanje porok, vabila tudi naredi in pa seveda razne zahvale, sedež in red in tako dalje. In ja, tukaj zraven, kot sem rekla, spada pa odlična lepa frizurca. Frizerstvo Polona iz Slovengradca v Šmartnem poskrbi tudi za ličenje, ne samo za pričeske, tudi za nego telesa, striženje, kot smo rekli, barvanje las,
las, fen frizure, nega las je zelo pomembna. Vas Polona razveseli seveda s svečanimi pričeskami za posebne priložnosti, kakor tudi za tele klasične frizurce. Obisk frizerja seveda ni nujen samo pred svečanimi dogodki, to mislim, da se strinjate, pač pa tudi med letoma, ne, kamor vas Polonca oziroma Polona vabi, Šmartno 121A. Ne zamudite seveda tudi posebnih akcij, ki jih pripravlja, vse tudi na njihovih straneh, Facebook in tako dalje. Se strinjate, da lase ne prestano rastejo, na leto poprečo celih 15 cm so zapisali. Obisk pri frizerju je potreben, da nam pričesko bodi si osveži, bodi si pa naredi bolj modno in ja, v koraku s časom. Jaz sem zdaj le absolutno v koraku s časom, a ne, Polona prihajam. In pa brglezove saščice danes podanemo. Seveda tri darilne bone, bona vrednosti 25 evrov. Odličen domač sladoled, ki ga lahko zdaj le vidite. Pestra ponudba, torej kruha, keksov, slaščic in tort. Torte okrogle, oglate, kakšne posebne oblike, morda si nadstropno zaželite vse to pri brglezu dobite. Z lepo nakusno torto pa si svoje slavje popestrite. Tomaš vsak dan peče odličen svež kruh in pecivo. In seveda Dragica na drugi strani, to sta brat in pa seveda sestrica Tomaš in pa Dragica. Tomaš poskrbi za odličen kruh. Kruh, več kot 20 vrst kruha, pekovskega peciva in pa potice. Orehove potice, kokosove makove. Na drugi strani pa seveda Dragica z bogatim izborom, naborom, torej slaščic, keksov, različnih pakiranjih, linški keksi, slastne čajne rezine in seveda različna pakiranja. Pester izbor vsakodnevno svežih slaščic, kremnih rezin, razne sadne in pa seveda čokoladne torte. In pa vsak mesec pripravijo res kaj novega. Bom rekla takole, so v trendu novitete, Dragica kar takole srka od vse povsod, tudi gre izven naših meja in prinese kaj novega, tako da lahko se potem mi posladkamo in poveselimo za njihovimi torej dobrotami. In ne pozabite zaviti torej v Šempeter, v novo slaščičarsko delavnico in pa seveda tudi kavarnico, kamor vas vabijo. Poglejte tele čudovite torte, obložene z pravo naravno smetano, obloženo seveda z prihajajočimi se darovi naše narave, naših vrtov. To je seveda sadje, ki ga pravoskrbno izbere Dragica, od jagod do borovnic, do mango, mango okus, pistacije in tako dalje. Tole vidimo, a ne, polnene kreme, polnene šalčke s pecivom, pecivne šalčke, polnene torej z kremo in pa z sadjem. Različni okusi, seveda takšne in drugačne, čokoladne, sadne zadeve in pa seveda napitki, ki jih torej ponujajo v brglezovih poslovalnicah. Takole, zdaj le pa se veste, gremo zopet z malce, bom rekla, glasbenega pridiha, res prihajajoče se, bom rekla, praznike, ne praznike, slavja, ne, danes ravno s Klaudijo potujeva oziroma greva tukaj v blizu na eno 60-letnico, en kratko presenečenje. Dosti naj okličete res za presenečenje za babice, radi bi, da pridete Polonca v cerkev, zapojete babici, saj veste, tisto tudi pesem, mama zlata, mama, ti lepša si kot kdaj prej, in pa seveda še kakšne druge, da polepšamo slavje in pa te okrogle obletnice. Res, zdaj le seveda kaj kmalo tudi eno presenečenje gospe z, bom rekla, čestitljivimi leti, 80-letnica, presenečenje torej v cerkvi, ne smem seveda izdati, in zdraven s Klaudijo prineseva vedno in vedno in vselej nekaj, brez tega ne greva nikamor. Petje torej na porokah, drugih svečanih dogodkih, glasbene presenečenje, in tako in tako in tako dalje. Vse pa najdete tudi na najni Facebook strani. Pa smo prišli do konca našega druženja. Jaz upam, da vam je bilo všeč. Še eno glasbeno poslastico bomo dali za konec. Zdaj pa izberem torej štiri tiste, ki boste danes dobili nagrado in rečemo nasvidenje do prihodne nedelje. Glejte, vse po pravilih.
špegam stran in izberemo enega, ki bo dobil bon v vrednosti 25 evrov. To je gospod sosed Franc iz Legna. Iskrene, iskrene čestitke, Franc. Bon v vrednosti 25 evrov je vaš. Potem gremo drugih 25 evrov. Roma, kam? Imam listek. Marjana iz Slovengradca. Marjan iz Slovengradca. Pa se to ne morem verjeti. Na naš konec drugih 25 evrov. Pa nič nismo bili zmenjeni, da ne bo pomote, ne? Ker tlele mešam tole špinačo. Špinačo z list. In gremo tretji darilni bon. Taram, imam ga. Tretji darilni bon gre Janez, Nova Cerkev. Iskrene čestitke, Janez, 25 evrov oziroma darilni bon je vaš. Zdaj pa podarjamo seveda še organka. Ta organko pa bo romal kam. Tega pa pustimo seveda oziroma vse nagrade pustimo tle in pridete po njih. Organko pa roma tukale, temo. Alojz, iz Mute. Iskrene čestitke, gospod Alojz, za to nagrado. Se dogovorimo, kako in kaj. Takole, prišli smo do konca, meni je že pošteno vroče, vroče tlele, vode si nisem danes nič nalila, bom drugič seveda si tlele not natočila, ker zdaj prihajajo od zune, torej tele toplote pa še od naših luči. Kaj ne rečem, lepo se imejte, fajn se imejte, hvala lepo vsem, ki nas spremljate, vse tele nedeljske dopodneve, še dve vdaji smo skupaj, potem pa rečemo torej nasvidenje, zdaj za konec malce glasbe, glasbeni spot in srečno nasvidenje do prihodne nedelje. Čau, čau! Mi smo fantje z treh vasi doma, tam, kjer raste vinska trtica, tam, kjer teče dobra kaplica, je najlepši kraj sveta. Včasih vroče smo krvi bili, zdaj pa bati več se treba ni, družbi raje vsakdo posedi, ko zdravica zazveni. Cerkvica je naš domek iz zlata. Zidance otvrte so povsod, vsakih leti vabi poven sod, a na mizi duca tre dobrot, vsak ima sto dobrih rod. Cerkvica je naš domek iz zlata. Zidance otvrte so povsod, vsakih leti vabi poven sod, a na mizi duca tre dobrot, vsak ima sto dobrih rod. Mi smo fantje, smo prijatelji, kjer iz pruha se bili prahvali, kjer nas čuva Pernovska cerkvica, je naš domek iz zlata.